Dobar dan. Aha, smo v živo, super. Dobar dan in toplo pozdravljeni, pozdravljene, pozdravljeni na današnji kavici s Tamaro. Nekaj novih članov imamo v skupini, naj se vam predstavim. Moje ime je Tamara Bešak in sem vaša gostiteljica v skupini. Tako da upam, da ste preživeli lepe, čudovite, nekak vase obrnjene prvomajske praznike in da v 1. maj vstopate mogoče malce vsaj razbremenjeni, vsaj mentalno malce manj razbremenjeni, kajti to nam bo zelo koristilo v mesecu maju. Takole, jaz bom samo pogledala, ker vidim, da se priključujete, kdo je z nami. Ampak moram pogledati na telefon, ker tukaj ponovno ne vidim komentarjev. Tako, super, evo, zdaj lepo vas imam. Nada, pozdravljena, Erika, krasen dan tudi tebi, Janja, pozdravljena. Da se Ja, ops, priključujete, kdo samo je z malo. nami. Takole, takole. Samo sekundico, da jaz svoje Kdo je z tehnične nami? izzive rešim. Bravo. Tako, odlično. Sedaj pa vidim tudi vaše komentarje, tako da namen je tudi, da se pogovarjamo in da vam pomagam tudi skozi intuitivno napoved meseca, katere namen je današnja kava s Tamaro, uporabiti v praksi individualno. Za vsakega se stvari pač dogajajo mogoče na malo drugačen način, čeprav se dogajajo tudi kolektivno in začela bi pravzaprav s tem, da s to mislijo, pa v razmislek, no, ko boste ustvarjali, karkoli boste ustvarjali v nadaljevanju meseca maja, še posebej, razmišljajte o dodani vrednosti tega, ampak ne samo individualno, ampak kolektivno. Ne gre več za naše osebne drame, s katerimi smo se imeli čas ukvarjati zadnjih 9, 10 let, ampak gre za kolektivne drame, ki jih lahko razrešimo samo z dvigom vibracije na kolektivni ravni. Tako da, kajti bom v nadaljevanju povedala, zakaj je to tako zelo pomembno tudi za nas individualno. Torej, upam, da vam bodo napotki intuitivne napovedi pomagali na poti uresničevanja svojih namenov in ustvarjanja celovitosti ter čarobnosti življenja. Maj prihaja z obiljem tople sončne energije, čeprav mogoče se sedaj še ne kaže, ampak sončni žarki nas bodo pobožali. To je moj občutek tudi v maju in to s tako lepo toplo energijo. Jaz zase vem, da jo potrebujem po tej dolgi, dolgi zimi, vendar pa je potrebno paziti, da nas naval teh sončnih žarkov, ta energija ni več taka, kot je bila mogoče pred 20 leti ali pa pred 10 leti, ampak je više vibracijska in naše telo mora biti sposobno akumulirati to energijo v svoje pač fizično stanje, v svoje celice, v pretok. Tako da to mu lahko omogočimo tako, da ga nekako naredimo lahkotnejšega. Lahkotnejšega lahko naredimo z redno meditacijo, s pretočnostjo, da čutimo, kako se energija pretaka skozi telo in pa z lahkotno hrano in lahkotnimi mislimi. To je izjemno pomembno. Ne vem, zakaj mi to danes prihaja, ampak očitno moramo vsi to slišati. Razbremenite svojega duha, razbremenite svoj um. Kajti, če tega ne bomo uspešno delali, lahko pride do utrujenosti. To ne bo klasična pomladanska utrujenost, ampak je povezana s tem, o čemer sem ravno kar govorila. Obilje je maja v ospredju, kar je čudovito. Fragmentirana energija, se pravi, če ste prej bili razpršeni na tisoč stvari, ste se težko fokusirali, bilo je ogromno priložnosti, recimo v aprilu, in če ste v vsako usmerjali, ne vem, 10% svoje energije, ste potrebovali še, ne vem,
vsaj 1000% več energije, da je vsakih teh 10% energije, kamor ste usmerjali svojo energijo, lahko deloval v polnem potencialu. To pa je težko. Tako da v maju prihaja sporočilo, da se bo ta fragmentirana energija lažje usmerjala in, kar je pa izjemno pomembno, to govorim z velikimi začetnicami, usmerjajte svojo fragmentirano ali pa svojo energijo v poti, ob katerih začutite največ radosti. Povezujte se s tem svojim srcem, povezujte se s srcem, tam, kjer vam zaigra, tam, kjer je največ radosti, tja usmerjate svojo pozornost in svojo energijo. Tako boste tudi ustvarjali seveda dodano vrednost. No, v strastnem življenju se bomo ta mesec skladno z energijami že aprila in maja ukvarjali z delovanjem po navodilih srca, z dvigom lastne vrednosti in svoje neto vrednosti. Zato vas srčno vabim, da ta pretok z obiljem še pospešite, tako da se nam pridružite v programu Vredna, s katerim pričenjamo danes. Tu bomo konkretno delali samo na dvigu lastne vrednosti in svoje neto vrednosti. Delila bom tudi čisto konkretne stvari, s katerimi lahko svojo neto vrednost povečujete. Seveda individualno je to za vsakega drugače, zato pridite v program. Program je zelo lahkoten, tedensko boste dobivali naloge, ki ne bodo pretežke, treba jih bo pa seveda implementirati v praksi za čim boljše rezultate in pa tedensko se bomo srečevali na online srečanjih. Na razpolago sta dva različna termina v tednu, tako da tu sem se ful približala. Začenjam prvič, to je čisto nov programček, zato je tudi cena zelo dostopna. V vredno se lahko pač še danes vključite samo za 99 evrov, to se mi zdi tudi en pomemben podatek. In pa v maju, po 15. maju, začenjamo z daljšim programom, 6-mesečnim programom Intuitivni vodja, ki je 6-mesečni program krepitve zaupanja v svojo notranjo modrost, širitev svojega energijskega polja, karizme in avtentičnega življenja. Tu pa res dobite orodja, s katerimi boste brusili ta svoj dragulj tega desetletja. Intuicija je izjemno pomembna, praktična raba intuicije je izjemno pomembna in vem, da ljudje mislijo, kako so intuitivni, ampak ko je potrebno živeti to intuitivnost, pa še vedno se marsikaj jim zalomi. Tako da pokličite me, pišite mi, slišali se bomo, da vidimo, kako se lahko tudi v ta program, ki je pač malo višji cenovni razred, tudi vključite. Ne odlašajte s tem, kajti prihaja res do razdelitve sveta, ne na leve pa desne, ampak na višje vibracijske, pa nižje vibracijske, če se lahko tako izrazim, se pravi na ljudi, ki še vedno živijo v strahu, ki se odločajo na podlagi manjšega zla, kar je najslabša možna odločitev, in pa na tiste, ki so že osvojili to pogum, ki pogumno grejo naprej, ki sledijo svojemu srcu. Srce ima izjemno inteligenco. Ni takega računalnika, to sem že govorila, ni take umetne inteligence, ki bi lahko prevagala to našo srčno inteligenco in tudi o tem govorimo in razvijamo v programu Intuitivni vodja. Seveda pa v začetku, no to bi še vas rada povabila, potem pa res grem globje v intuitivno napoved. V začetku junija pa sta dva dogodka, ki sta prišla zdaj en za drugim zaradi zaprtja. En dogodek je Radost in življenje brez omejitev z delfini in kiti. Programček bom malo spremenila, tako sem začutila zdajle čez prvomajske. Tako da srčno vabljeni, to pomeni res velik dvig vibracije, širitev zavesti in pa potem naslednji dan 6. junija pa je delavnica Živim prosperiteto, kjer gre v bistvu bomo delali na merjenju vibracij, na usklajevanju svoje vibracije s tem, kar si želimo živeti. Tako da poglejte, morda vas kaj pokliče.
Ja, v pretok s finančnim obiljem, tudi s finančnim obiljem, ki se kristalizira kot eno pomembnejših podpornih stebrov samorazvoja in pomikanja v harmonično delovanje. To je res izjemno pomembno. Če smo mi materialno podprti, se lahko razvijamo in lahko dosežemo tudi s to svojo energijo več ljudi. Tako da in delujemo seveda bolj pogumno, skladno z navodili duše in srca. Tako da zdaj bomo naredili vajo, ki je tudi v intuitivni napovedi meseca in vam svetujem, da vsak dan brez izjeme izvajate, vzela vam bo samo nekaj minut časa, maksimalno 10 minut. Tako da dajmo skupaj narediti, ker se bo ta energija še krepila. Ok? Sam zapišite v chat, če ste za. Vidim, da vas je nekaj na klicu, pa sem še pozdravček vsem, ki ste se sedaj pridružile. Blanka, Suzana, Daniela, Nada. Odlično. Bomo naredili skupaj zdajle vajo. Prav? Tam, da si telefon dam takole. Pa da potem vidim tudi vaše komentarčke, ki jih zdaj spet ne vidim, pa ne vem. Ok. Takole. Odlično. Fokusiraj se samo na vdih in izdih čudovite svetlobe stvarnika. Že samo z namenom, ko rečeš, da vdihuješ in izdihuješ svetlobo stvarnika, se bo to zgodilo. Namen je izjemno, izjemno pomemben. Tako da, če to mogoče povem, ne pošiljajte ven navzkrižnih namenov in krepite zaupanje vase in v harmonično delovanje, kar je tudi eden izmed ritualov meseca maja, ki je na voljo, kako ga izvajati, zelo enostaven je tokrat na voljo v celoviti intuitivni napovedi meseca. Vsi, ki jo imate, izvajate ta ritual harmonizacije, ok? Zdaj pa se harmonizirajmo tako, da z namenom dihujemo svetlobo stvarnika, čim bolj mirno dihamo skozi nos in izdihujemo skozi nos. Upam, da se sliši. Malo bližje mikrofon. In vizualiziraj sebe, kako stojiš pod slapom svetlobe, ki se zliva čez tebe v obliki valja. Prav glej, obliko valja zliva se srebrna svetloba. Začuti se pod tem srebrnim tušem in mirno dihaj globoko v trebuh skozi nos. Vse bolj sprošča, um se sprošča, si vse bolj sproščena. In sedaj ta val naj bo kar širok, naj objame vso tvoje polje upravljanja, če se da, ga raztegni na 5,5 metrov okrog sebe. In začuti se, začuti svoje telo, začuti svoje misli, začuti utrip svojega srca, začuti svojo prvo čakro, kako deluje ali ne deluje v polnem potencialu. Začuti svojo kronsko čakro, kako je povezana z vsem, kar je. In pozornost usmeri še na dele telesa, ki se morda sedaj zdijo napeti. In jih začuti, stojiš pod slapom čudovite srebrne svetlobe, ki se čez tebe, skozi tebe pretaka.
Vse je v obliki stožca. Telo se vse bolj sprošča, napetosti se raztapljajo. In sedaj vizualiziraj številčni niz. To je številčni niz Grigorija Grabova za finance v srebrni barvi. Preden ga vizualiziraš, pa si daj še namen. Lahko je ta namen za ta dan, za ta teden ali za ta mesec ali za vso leto, recimo, ne? Jaz ne bi šla preveč v prihodnost. To vam ne bi svetovala, kajti mi upravljamo sedaj v danem trenutku. Tako da to vam res na srce polagam. Bodite prisotni, kajti samo v danem trenutku upravljate to, kar se bo zgodilo čez eno leto. Tako da, ne vem, mogoče maksimalno do konca leta bi svetovala, da vizualizirate, ne vem, znesek, ki ga želite imeti na računu ali ustvariti. Lahko pa tudi vzamete samo danes ali ta teden ali ta mesec. Takole, ko imate znesek v svojih mislih, ga dajte v to polje, ki ste ga ustvarili, srebrne svetlobe pred sebe. Lahko je tudi kakšna materialna stvar, ni nujno, da je znesek v evrih, naprimer, ne? Lahko je tudi, ne vem, hiša ali pa novi avto ali pa karkoli drugega. In sedaj pred seboj vizualizirajte številčni niz za finance, ki vas bo podprl pri tem, da to finančno vibracijo tudi dosežete. Ta številčni niz vizualizirajte v srebrni barvi in številke naj bodo vse enake jakosti, višine, debeline. 7, 1, 4, 2, 3, pardon. Še enkrat začenjam, pardon. 7, 1, 4, 2, 7, 3, 2, 1, 8, 9, 3. Ponavljam številčni niz. 7, 1, 4, 2, 7, 3, 2, 1, 8, 9, 3. 7, 1, 4, 2, 7, 3, 1, 8, 9, 3. Na ta številčni niz se sedaj koncentriramo 3 minute. Jaz ga bom vmes samo ponavljala, da vam bo lažje. Številčni niz naj bo v srebrni barvi. Lahko ga začutite, lahko ga vidite. Lahko samo z namenom postavite številčni niz pred seboj v to polje upravljanja. 7, 1, 4, 2, 7, 3, 2, 1, 8, 9, 3. Koncentriramo se na ta številčni niz. 7, 1, 4, 2, 7, 3, 2, 1, 8, 9, 3. Lahko ga tudi vizualizirate od zadaj naprej. 3, 9, 8, 1, 2, 3, 7, 2, 4, 1, 7. In še enkrat, 3, 9, 8, 1, 2, 3, 7, 2, 4, 1, 7. In sedaj dodajmo še številčni niz za razvoj visoke intuicije, ki je izjemno, izjemno pomembna. Berem tudi komentarje vmes, ostanite v koncentraciji, pošljemo še Mariji Bec veliko, veliko te lepe svetlobe in ljubezni.
in zaželimo njej, da se enostavno to, kar zdaj recimo doživlja ali mora početi vsakič, vsak ponedeljek, ker nima vstopa v službo, enostavno preneha, da se realnost spremeni in da to preneha obstajati. Pogum, pošiljamo energijo poguma. Vsekakor sama verjamem v to, da če se kritična masa ljudi odloči za nekaj, da se potem stvari tudi odzunaj, vsa represija začne spreminjati. Dodajmo sedaj številčni niz za razvoj visoke intuicije. 3, 5, 9, 8, 6. In se koncentrirajmo še na ta številčni niz v srebrni barvi. 3, 5, 9, 8, 6. Številčni niz ponavljam še od zadaj naprej. 6, 8, 9, 5, 3. 6, 8, 9, 5, 3. Šest, osem, devet, pet, tri. Od zadaj naprej in od spredaj nazaj številčni niz za razvoj visoke intuicije. Tri, pet, devet, osem, šest. Še na ta številčni niz tri, pet, devet, osem. Šest, se koncentriramo, tri, najmanj tri minute, tri do štiri minute na dan. Ves mesec maj in boste videli, kako se bodo stvari čudežno začele odvijati, vendar jih ne miselno prisiljevati, to je izjemno pomembno. In sedaj zmeraj koncentracijo zaključimo tako, da izrečemo fiksiram rezultat. To počnite vsak dan, lahko tudi večkrat na dan v mesecu maju oziroma vse dokler stvar ne začne delovati, kajti stvari delujejo brezpogojno. Z mislimi, s tem, ko želite stvari prisiliti, pa stvari blokirate. To bo izjemno, izjemno pomembno tudi v mesecu maja, da ne blokirate pretoka energije. Tako da ta vaja vam bo posredno pomagala tudi k večji pretočnosti, harmoniji, tako da pač kristalinska struktura DNK se spreminja. Postavljamo oziroma so že postavljeni temelj, odvisno pač kje na svoji poti ste, zato da aktiviramo še naslednje vijačnice naše speče DNK. Jaz jih čutim, jaz čutim tretjo, kako se postavlja in čutim že četrto zametke. Tako da bomo videli, no, kaj se bo v prihodnosti dogajalo, ampak želim vam položiti na srce, ne dovolite, da vam karkoli ali kdorkoli to onemogoči zunanjega. Kemikalije ne vplivajo dobro na našo DNK, na naše celice in na naše telo. Dajte ga prečistiti, dvignite mu vibracijo, naj bo lahkotnejše, kot je bilo prej. Telesu je potrebno pomagati pri tem, da se lahko postavi v ravnovesje in da se aktivira, da aktivira ves svoj duhovni potencial. Tako da, ja, majske energije prihaja tudi s poročilom, da naj si zavestno damo priložnost za harmonijo od znotraj in od zunaj. Tako da bodite res še bolj izjemno prisotni v trenutku. In naj vas vodi svetloba svoje duše. Če ne znate še začutiti, pridite v katerega od programov strastnega življenja oziroma intuitivni vodja je temu namenjen. Krepite ali pa pridite redno na te kavice s Tamaro. Naj vas vodi svetloba duše.
V energiji bo veliko več te mehkobe in harmonije v mesecu maju. Tako da ta duša se bo, tudi če jo mi zavestno, zaradi tega, ker nas je mogoče strah, da bi bili prizadeti, da bi ponavljali izkušnje iz preteklosti, zapiramo recimo ta izraz duše, maja bo v bistvu se lahko izrazila tudi pri tistih, ki mogoče še nima dovolj poguma, da odločno stopijo na pot življenja v skladu z navodili svoje duše. Ne? Zaradi tega, ker bojo tudi oni dobili več poguma. Prišla je tudi vizija, da se bo med tiste, ki bodo uspeli doseči to harmonijo, to mehkobo in ki bojo uspeli pogumno slediti svoji poti navodilom duše, da se bo postavil nek dobesedno stekleni strop, tako vizijo sem dobila med temi in med tistimi, ki bodo ostajali na vibraciji strahu in svoje odločitve sprejemali na podlagi strahu. In tudi, če si bodo še tako močno želeli priti tja, kjer je več svetlobe, kjer je sonce, kjer bodo videli, da je ta harmonija, kajti lahko jo bodo opazovali, ampak sami bodo v tej neki stiski pod tem steklenim stropom ujeti, ne bodo mogli tja, vse dokler jih bo obvladoval strah. Do razdelitve zemlje je že prišlo, jaz sem o tem govorila že, ne vem, če ni bilo leto 19 ali 18, ko sem se vrnila iz havajskega masterminda in kot ponavadi tam dobivam ogromno sporočil, ko sem v stiku z delfini, z njimi take telepatske prenose in takrat so tudi dejali, da je prišlo do razdelitve zemlje, že takrat. Zdaj se o tem še več govori in ta stekleni strop tudi to predstavlja. Mislim, da je še zdaj nekak zadnja priložnost za to, da vsi dvignemo vibracijo in da gremo k tisti bolj potentni različici življenja na zemlji, ki nas bo pač podpirala v tej peti dimenziji in da prenehamo z starim, da odrežemo staro, tisto tridimenzionalno to neko suženjsko delovanje v energijah preživetja, ki je v bistvu zadnjih 5000 let tako prisotno. Ni se kaj veliko spremenilo razen tehnologije v tem času. Ne? In pa tudi najbrž na kolektivni zavesti človeštva se je tudi veliko spremenilo, kajti razširila se je, dvignila se je. Dejstvo je, da vsak ima svobodno voljo o tem, da se odloča v času, ki ga ima tukaj na voljo. Tako da zelo pomembno je, da svoje odločitve sprejemamo na podlagi ljubezni in maja tudi na podlagi harmonije, navodil duše, jaz ko izrečem že besedo harmonija, če ne druga si izrekajte besedo harmonija, sem harmoniji in duša že začne delovati, že čutim, kako se iz srca širi ven, tako da sprejemajte odločitve na podlagi ljubezni in tega, kar prinaša harmonijo, ne pa na podlagi strahu. Pogum je v ospredju. Pogum je v ospredju, in če tudi morda kratkoročno se kaže, da tudi če boste sledili pogumu, da se vam bo mogoče ne vem kaj zrušilo, da boste izgubili službo, da boste recimo to, kar je zdaj najbolj prisotno, če boste sledili pogumu in navodilom svojega srca, recimo se ne boste testirali, ne boste mogli službo, ne, se to kaže seveda kot najbolj katastrofična ali pa ne najboljša pot, vendar pa bo dolgoročno odločitve sprejete na podlagi poguma bodo prinašale veliko obilje. Maj prihaja tudi mesec občudovanja in opazovanja lepote, tako da usmerjajte se v to, da v vseh stvarih, v vseh situacijah, ne glede na to, kakšne so, poskušate opazovati nekaj lepega lepoto. Tako da harmonija od znotraj, harmonija od zunaj. Ta zakon še zmeraj velja in bo maja v ospredju. Kaže tudi, da bo precej vetrovno, stopite kdaj na veter in se mu prepustite, naj razpiha vašo auro, vaše telo, misli,
Naj veter prepiha tudi vse projekte, v katerih ste, vaš dom in vse, kar napajate s svojo energijo, kajti veter bo pomagal zamenjati staro energijo, hitreje bo lahko prihajalo do transformacije, vendar ne v takem težkem prečiščevalnem smislu, ne, ampak na nek lahkotnejši način. Če pa bodo kaki orkanski vetri, ne, zadnje čase se pojavljajo, pa tudi poskrbite, da so pomembne stvari zaščitene, ne, da ne stojite na orkanskem vetru odprti, preveč odprti. No. Tako da, ja, spreminja se naša DNK s peči deli, to sem že povedala. Gremo še na hitro čez celovito intuitivno napoved meseca. Namenjena je samo naročnikom, tako da tisti, ki je nimate, srčno vabljeni, da si jo naročite. 12 napovedi, cena 12 napovedi, se pravi letna naročnina na intuitivno napoved meseca je 24 evrov. Ja, to vprašanje je prišlo tudi maja v ospredje, se pravi kot prednost meseca maja, da se vprašate, ali čutite in delujete tako, kot da ste vredni ljubezni. To je, s tem boste si krepili svoj pogum, s tem boste si nalili čistega vina v svojo čašo, ko si boste odgovorili pošteno na vprašanje. Ali veš, čutiš in deluješ tako, kot da si vredna ljubezni. Ljubezen se bo pokazala, ko si boste pošteno odgovorili na to vprašanje in potem seveda pošteno temu tudi sledili, tam, kjer imate zdaj največji primanjkljaj. Se pravi, če še ne, če še delujete tako, kot da niste vredni ljubezni, toplo svetujem, da se maja uskladite s to vibracijo, pa ne samo to. V jutranjo koncentracijo, torej v ritual meseca, tisti, ki imate celovito napoved, je napisano, kako ga izvajati, ampak tisti, ki pa če nimate, pa vseeno v svoje koncentracije vključujte še vse ljudi, ki so izgubili povezave s svojo dušo s tem božjim delcem v sebi za namenom, da se jim povrne. Jaz imam res občutek, da bomo tako še največ naredili tako zase, kot za svet, v katerem želimo živeti. Morda premiki zgledajo, kot da so počasni, vendar niso. Veliko se je spremenilo že v zadnjem letu, odkar smo začeli to navidezno traumatično pot, ampak to je pot transformacije. Ne? Ti si pomembna, ti si pomemben. Vsak izmed nas je zelo, zelo pomemben delec v tem mozaiku. Zato je tako pomembno tudi, da se povezujemo z ljudmi, s katerimi lahko skupaj ustvarjamo neko dodano vrednost. Ja, to še mogoče ta misel. Stvarnik nas je postavil sem v zavedanju lastne vrednosti. Se pravi, postavil nas je sem ali pa sami smo se odločili, da pridemo sem z njegovo pomočjo, ne? Z nekim namenom, s točno določenim namenom. Ampak ego pa je vzpostavil občutke manj vrednosti v nas. In če se tu kje najdete, če težko napredujete tu, ne, pridite na trening vredna. Bolj, ko mi poslušamo svoj ego, ne, bolj, ko sprejemamo odločitve na podlagi strahu, višjo ceno, plačujemo v obliki žrtvovanja nekih hitrih, neizpolnjujočih zadovolitev in suženskega delovanja. Lastna vrednost je v ospredju maja, tako da krepite jo, zavedajte se svoje unikatnosti in neprecenljivosti. Usmerjate se v to, če potrebno se usedite in si napišite, kje kompromitirate svojo lastno vrednost, kje se prostituirate, kje dajete, pa pade to na neplodna tla, ker si želite seveda dobro za druge, ampak dovolite si, da stvari pridejo k vam. Zapišite si, kje ste unikatni in kje se skriva vaša neprecenljivost. Kajti šele, ko prepoznate svojo visoko vrednost, prepoznate
vrednost tudi pri drugih in jim lahko pomagate, da se je zavedo tudi oni. Tako da Maj ponuja velik skok naprej in še bolj razsvetljeno delovanje. Bodite pozorni, kaj dajete nase in vase. Energija meseca spodbuja krepitev telesa, duha in uma. In če boste telesu pomagali, boste lažje krepili tudi duh in um. Ne? Tako da vse je povezano, ampak telo je tudi v ospredju. Še afirmacija, ki je tukaj prišla, ki vam bo v oporo. Lahko si recimo, lahko to zdaj le naredimo. Vabim, izrecite, vabim vodstvo, svoje vodstvo in energijo in imenuj nebozetega mojstra, s katerim se želiš povezati. Jaz bom povabila Kristusovo energijo, vabim vodstvo in Kristusovo energijo in hvaležno prosim za pomoč pri. In povej, kaj je harmoniziranju odnosov znotraj družine, pri učenju, pri tem, da se ljudje vključujejo v moje programe, pri zavedanju o tem, kako ustvarjati dodano vredno zase in za svet in za druge in tako naprej. Skratka, pri čem in tako je, hvala, zmeraj fiksirate rezultat, lahko izrečete tako je, hvala ali fiksirate rezultat. Kaj pa bodo izzivi meseca? Gremo na izzive. Prevzemanje odgovornosti za svoja dejanja bo izziv. In tu res prihaja to, lahko je biti samozavesten, ko je nek proces, ali tukaj sem zapisala, bitka že končana in gledaš nazaj v procese, kako so se dogajali in tako naprej. Težje pa je med procesi sprejemati pogumne in opolnomočene odločitve. Ne? Verjetno se strinjate s tem. To bo na preizkušnji meseca maja, sem da vidim, še kakšni so vaši komentarji. Zdravo, Marijo, tudi tebi, da vem, če so... ni, ok, je nekaj komentarjev. Tako da, to po moje bo tudi eden največjih izzivov, kako slediti pogumu in sprejemati odločitve na podlagi poguma, če pa ne, se nam lahko vso življenje navidezno zruši, sam dolgoročno boste pa poželi velike, velike nagrade za to. Tako da odločenost, fokus in pogum bodo na preizkušnji. No, to še mogoče samo povem, nisem tu mogoče dovolj dobro razložila. Ne? Če se sprašujemo, če mi mislimo, da nam bo nekdo zagotovil nek rezultat, se o tem motimo. To je ego, ki pravi, da želi vse kontrolirati. To je tako, recimo, najprej je potrebno sprejeti pogumno odločitev, potem pa počakati, da rezultat se zgodi oziroma pride k nam. Ker je to tako, kot če bi se spraševali, kaj je bilo prej kura ali jajce. In pravi odgovor je kura, to se enkrat posluša eno znanstveno oddajo o tem, ne, ko so razlagali, kaj je bilo prej kura ali jajce. Najprej je bila kura, jajce pa je postalo, je pa nastalo kot posledica evolucije kure. In to je po moje zelo dobra prispodoba. Tukaj, kaj ti delovati pogumno, pomeni zelo podobno. Najprej je pogum, potem pa so rezultati drugačni od tistih, ki smo jih imeli prej. Če tudi gremo v neznano, ne? In potem lahko mi gledamo nazaj in analiziramo narejene korake. In tako deluje tudi intuicija, tako da srčno še enkrat vabljeni na trening intuicije, 6-mesečni proces, v katerem boste dodobra utrdili zaupanje vase in jasno boste vedeli, kje vam ego tudi nagaja. Še en izziv bo, ki je, se mi zdi, ga pomembno omeniti. Izmikanje odgovornosti bo eden izmed večjih izzivov tudi. In če boste kaj podobnega doživljali tudi v zunanjem svetu, mogoče boste to opazovali pri drugih, pobrskajte pri sebi, kje tudi vi sami še ne delujete 100% v svoji integriteti. Integriteta vas bo jačala, vas bo osvobajala, preobražala,
ter usmerjala potlačene misli in občutke v svetlobo. To je izjemno pomembno. Če se obilje še ne bo tako stekalo k vam, kot pač čutite, da bi se lahko, ga blokirate vi sami. Ne? Tako da samo sproščeno in harmonično delujte in delajte koncentracijo, ki smo jo skupaj tudi naredili. Z mislimi ne boste mogli ničesar prisiliti. Z izvajanjem te vaje pa boste lahko pospešili tudi ta napredek. Ja, pred izzivi bo tudi vaša lastna vrednost, negacija sebe in zanemarjanje sebe na nek način in svojega dušnega poslanstva. Tako da postavite to na prvo mesto. In še zadnje, kam usmeriti svojo energijo meseca maja, da boste učinkovito in radostno dosegali svoje namene? Potrebno bo uvajati spremembe v svoje življenje in to je tudi zapisano na strani programa Vredna. Vključite se, ampak samo, če ste pripravljeni uvajati pogumne spremembe. Tudi na področju svoje lastne vrednosti in na področju upravljanja svojimi financami v svoje življenje. Če ne, potem nima smisla, ima smisel, vsak smisel ima, da pričnete tam, kjer ste in pridete do tam, kjer lahko. Ampak če želite resnično ustvarjati dodano vrednost, pa je potrebno uvajati spremembe v svoje življenje. Maja so še posebej izpostavljene, vem, da je veliko sprememb, veliko prilagajanj, znanje, to ni sicer zapisano v intuitivni napovedi, ampak zdaj prihaja, znanje je tisto, ki vam bo odpiralo um, povezovanje z ljudmi, ki vas navdihujejo, za katere menite, da vam imajo kaj zadat, vam bo odpiralo um, vam bo pomagalo držati ta temelj, poguma, iz katerega potem napredujemo naprej. Tako da usmerite se v krepitev lastne vrednosti in utrjevanje vibracije poguma in sicer to lahko naredite tako, da pogledate, kje še gojite hudo bolečino ali spomine na poraz. Pričnite celiti najprej to in potem napredujete naprej. Integriteta izjemno pomembna. In pa usmerjate se v krepitev svojih vodstvenih sposobnosti, vodstvenih lastnosti, čemur se tudi posebej posvečamo v programu Intuitivni vodja. Tako da tisti, ki ste že bili v programu Intuitivni vodja, pa se malo na njem že prah nabral, pojdite nazaj, do prvega ali mislim, da v drugem modulu in presvetlite zdaj za neko novo lučjo, ki je na voljo, za novo zavestjo, ki je tudi prisotna, svoje lastnosti intuitivnih vodij. Kajti maj dobesedno srka, kliče, vleče k temu, da prevzamemo vodilno vlogo v svojem življenju in da postanemo vzgled drugim, ampak brez pričakovanj, da nas bo kdo za to cenil, da nas bo kdo za to nagradil, da bomo zaradi tega, ne vem, karkoli bolj posebnega. Se pravi, vodilna vloga brez pričakovanj in to delfini res znajo lepo pokazati za svojo tako radostno sproščenost, ko z njimi plavamo, kajti to o življenju brez pričakovanj je bilo tudi prvo sporočilo, ki sem jih od njih dobila in kaj pričakovanja povzročajo, mogoče delim še to, vse sem že večkrat povedala, ampak je pomembno zdaj v tej napovedi. Ko sem šla jaz leta 2012 prvič plavati z njimi, sem si take pritiske ustvarjala. To je bilo neko hrepenenje, ki se je uresničilo po 40 letih mojega življenja. In sem bila čisto, ne, malo me je bilo strah, nisem vedela, ker smo plavali v odprtem oceanu, kako bo to zgledalo, ampak vsa ta skupina, ki je bila, vsa ta priprava na to, meditacija, sem se potem v njihovi družbi in v oceanu počutila izjemno prijetno, ampak, ker sem imela taka pričakovanja, šla sem prvič vodo z njimi in jaz sem mislila, da bo zdaj, ne vem, prišel k meni delfin in ne vem, kaj se bo zgodilo, ne, bova zaplesala, kaj bova naredila, da me bo pogledal globoko v oči in ne vem, kaj, skratka se bo zgodilo, ampak
Od tega pričakovanja sem bila tako napeta, da sem si masko preveč napela, ker nisem želela, da mi kapljica voda noter pride. Seveda je voda noter prišla, ker voda pride noter, ravno če je maska preveč ali premalo napeta. Potem pa sem opazila, da so držali takrat prvič, ko sem šla z njimi vodo, delfini distanco. Niso prišli tako blizu kot mogoče k drugim, ker drugače plavajo čisto ob nas, tudi lahko mogoče pol metra, meter stran, pridejo od spodaj, od zgoraj, kar obkrožijo nas. No, ampak ko sem šla iz vode, je prišlo za mano sporočila: vemo, da si tu, vidimo te, opazili smo te, ne? Ampak prišlo je sporočilo: ko ne pričakuješ nič, sprosti se, uživaj, ko ne pričakuješ nič, lahko pričakuješ vse. In to je ta energija, ki jo želim z vami podeliti, da jo gojite, da jo kultivirate v mesecu maju. Ne? Kaj se je meni še potem zgodilo? Jaz sem to prvo plavanje z delfini zaključila z velikim glavobolom, samo od teh pričakovanj in od preveč zategnjene maske. Tako da, namesto da bi to bila lepa, radostna izkušnja, se je bila, ampak končala se je na tak način. Sporočilo, ki je pa prišlo skozi, je pa zelo pomembno bilo in še danes ga nosim tukaj pri srcu in se tega učim. In tudi to je pomembno. Maja, se večkrat spomnite na to, da je ljubezen potrebno deliti. Ne bo vam težko se fokusirati in delovati lasersko jasno. Podprti boste pri tem, zato da tudi če vas bo potegnilo na različne konce in kraje, takoj potegnite energijo nazaj, spomnite se na te besede. In če sedaj še ni bila jasna ta pot, katerih projektov se lotiti, kako naprej, bo maja ta jasnost veliko večja. Tako da lotite se teh projektov, o katerih ste morda sedaj samo razmišljali in niste vedeli, česa bi se najprej lotili. Tako da to je intuitivna napoved meseca maja. Dragica, tudi tebi lep pozdrav, Renata, Anica. Povejte, je morda kakšno vprašanje, lahko še komu individualno kaj pomagam, kam usmeriti svojo energijo? Karin, hej. Super, lepo. Je kakšno vprašanje, kak komentar? Zdaj sem tukaj na voljo še, da vam odgovorim. Milena, srčno pozdravljena. Karen, zdravo ponovno. Dajmo še pogledati eno karto za ta teden. Tokrat imam. Upam, no, da mi letos uspe poleti na Bali. Imam karte iz Balija, nisem še bila tam. In to so karte kristalov. Aha, Sabina pravi: hvala za čudovito sporočilo, se veselim popoldanskega srečanja. Jaz tudi, Sabina, mislim, da bo čudovito. Veliko bomo naredile v teh 6 tednih. Zdaj bomo pa en kristal potegnili za ta teden. Tale karta kar ostaja zunaj. In prejeli smo labradorit, integracija telesa, duha in uma. In to je bilo tudi na nek način poudarjeno v intuitivni napovedi meseca. Pri tem nas bo podprl tudi kristal labradorit. Da vidimo. Labradorit ima tako barvo kril metulja, temno-zelene in modre barve, tako se sveti. Imamo tudi črne ali pa roza, včasih zelo redko. In te plasti znotraj kristala spodbujajo integracijo znotraj vseh nivojev našega bitja.
S tem nam pomagajo pri opolnomočanju in pri namenu, se pravi pri ustvarjanju močnega namena. Tako da labradorit nam bo pomagal pri odkrivanju in integraciji našega življenjskega namena. Čudovito in mislim, da se lepo sklada z tem, kar je bilo sedaj povedano. Ok, je morda kakšno vprašanje? Sem na hitro se sprehodim čez komentarje. Če ni, vam želim čudovit teden, naj bo posejan s harmonijo, z življenjem po navodilih duše. Rada vas imam, pa pa, čau!